Jaz sem danes tukaj z vami z velikim navdušenjem, hvaležnostjo Gospodu, ker sem živa, ker lahko podelim to izkušnjo z vami. Rodila sem se sicer v zelo revni družini. Oče je bil alkoholik, vladalo je vzdušje groze, strahu, nemira, negotovosti, pa vendarle bila sem spočeta v nasilju. In ko je oče za to zvedel, je od mame zahteval splav. Bila sem spočeta kot šesti otrok v družini in mama, ki je verovala, se je zavedala svetosti življenja, je prosila očeta, da me lahko rodi. In na kljub maminim prošnjam, seveda v alkoholu, je oče mamo pretepal in zahteval, ne glede na to, da bi tudi bil pripravljen denar, samo zato, da se znebi pač otroka, ki ga je spočela v stanju alkohola, v njegovem trenutnem poželenju. Pa vendarle mama je zaupala Bogu in je vztrajala. Ko je oče videl, da mama ne želi narediti splava, jo je pretepal, brcal, grozil, da če ne bo rodila mrtvega otroka, da ko se bom rodila, bo on to sam storil. Pa vendarle, mama je strajala, molila in celo nosečnost upala, da se bo zgodilo najbolje. Potem, ko sem se rodila, očeta ni bilo doma, hvala Bogu za to, in takrat so bile tudi vaške babice in sprva vaška babica ni želela priti, ker so vsi vedeli, kakšno je bilo stanje v družini. Pa vendarle, na priprošnjo vseh tistih otrok, ki so bili starejši, ko jih je mama poslala, je prišla in s prigovarjanjem mami, da saj tako veš, kako je, če se bo rodila, da ne bo mogoče trenutno dihala ali bo slabotno, bomo zadušili, saj zato ne bo nihče vedel. Mama pa je vztrajala drugače in je prosila, naj tega ne naredi. In seveda, ker sem se rodila zelo majhna, prestradana, nisem dihala. In takrat je babica pohitela, da bi me zavila v krpe in odvrgla. Mama pa je vztrajno prosila in v strahu molila, ljubi Bog, prosim te, ne naredi tega, prosim te, obrni tega otroka, naj bo z glavico navzdol, primi za nogice in udari trikrat z prsti po ritnici v imenu Boga Očeta, v imenu Boga Sina in Svetega Duha. Če se takrat ne bo nič zgodilo, jaz ne morem nič več. Potem je to najbrž Božja volja. In takrat je babica to storila, sicer zelo nevoljno. In ko je prvič udarila v imenu Boga, očeta se ni zgodilo nič. In je v tistem trenutku rekla, brez zveze. Mama pa je vztrajala, nadaljuj. In potem v imenu Svetega Duha, v imenu Jezusa Kristusa in nato šele v imenu Svetega Duha sem jaz zajokala in zadihala. Aleluja. Torej, družba in okolica je obsojala mamo in nas otroke. Bilo nam je zelo težko, pa vendarle nekje v nas je bilo nekakšno upanje. Nismo vedeli takrat, zakaj, kako, ampak mama je nenehno molila in vztrajala in je vedno govorila, otroci, zaupajte, Bog je dober, Bog nam bo pomagal, On nas bo rešil iz tega. Bilo je zelo težko sicer verjeti otroku, kako je Bog dober, ko pa se nam tako godilo in ko se nam godi. Pa vendarle se spomnim in to vam bom sedaj prebrala, ker je to eno razodetje, ki se je zgodilo meni kot otroku, da sem lahko sploh preživela in da nisem zgubila upanja. Spomnim se, ko mi je bilo najbolj hudo in sem bila lačna, prestrašena in pretepena, počutila sem se, kot da je name se zgrnila najhujša nevihta in gmotna tesnoba temnih oblakov, ko od nikoder ni bilo videti izhoda, ko sem mislila, da umiram, se je nenadoma vsa nevihta umirila in se od nekod slišala prečudovita glasba in angelsko petje.
Posvetil je prečudovit žarek zaslepljujoče svetlobe in petje, ki je izhajalo iz tega žarka, je postajalo glasneje. Počasi je prihajalo k meni iz te bleščeče zaslepljujoče svetlobe in je bilo videti obrise angelov. Ko so angeli prišli blizu, je eden bil v sredini in je držal v obeh rokah satinast zvitek, na katerem je bilo napisano z sijočimi zlatimi črkami Hozana. In vsi so prepevali slava Bogu. Vedeli so, da ne razumem, kaj pomeni ta napis. Zraven se je izpisal prevod Bog, ki rešuje, upanje na odrešenje. To mi je dajalo moč, da kot otrok nisem obupala. Pa vendarle, potem, ko sem odraščala, ko sem bila tudi v puberteti, pa kasneje, ko sem nekako razmišljala o svoji bodoči družini, sem zastavila neštetokrat Bogu vprašanje. Zakaj? Kako? Kako to, da si me ti tako ljubil in da me ti ljubiš, ko pa sem bila na tako grozen način spočeta? Kako naj jaz vem, da si ti mene zares želel, da sem ljubljena, da sem sprejeta? Vse lahko razumem, ampak tega ne morem razumeti. Prosim te, pomagaj mi, daj mi vedeti, da sem jaz bila vsaj od tebe zaželena, da si me ti hotel na tem svetu. Kajti jaz sem se počutila strašno zavrženo. Iskala sem in hrepenela očeta, pa ga vendarle nisem imela. In tako kot pravi sveto pismo, trkajte in se vam bo odprlo. Moje molitve so bile uslišane in sem enega dneva dobila odgovor. Tudi ta odgovor moram prebrati, ker se je razdel v molitvi. Najprej me je obsijala nenavadna zaslepljujoča svetloba, bilo mi je zelo lepo in obdajal me je globok prijeten mir. Občutila sem toplino ljubezni in varno zavetje. Prvič sem se počutila sprejeto. V srcu je gorelo od prijetne toplote in močnega prežemanja, kakor da bi me nekdo močno stiskal v objemu od veselja, sreče in ljubezni. Zdelo se mi je, da me je ta svetloba kar srkala, potegnila vase. Znotraj nekje globoko v tej svetlobi sem lahko z duhovnimi očmi spremljala dogajanje. Zagledala sem eno majhno svetlo kepico kot celico, ki se je rahlo širila in večala. Videla sem znotraj te majhne svetle kepice na milijone manjših svetlih pikic, ki so migetale in se nekam razporejale. Z duhovnimi očmi je bilo videti in znotraj njo čuti, občutiti to silno svetost, ki je zbujala sveti strah. Prežeta je bila z neverjetno čistostjo, svetosti in ljubezni. Videti je bilo, da ta svetla kepica ima v sebi življenje in je kljub v svoji majhnosti diha. Takrat mi je bilo razodeto, da gledam sebe. Pokazal mi je, kako je greh vplival na moje spočetje in kako je njegova ljubezen vse to očistila. Videla sem, kako grehi kot nekakšni umazani magnetni drobci letijo proti meni z namenom, da se nalepijo name. Gledala sem in občutila, kako se je zlo kot nekakšna nagnusna sluza stagmota zlovka mi približevalo in me poskušalo ujeti. Naenkrat je vso notranjost obsijala zaslepljujoča nenavadna svetloba, ki je izžarevala posebno moč. Vsako pikico, celico je prežemalo silno močna čista svetloba, iz katere je izvirala še večja ljubezen. Svetlobo je utripalo v mavričnih barvah. Vse je bilo prepojeno z nepopisnim mirom, gotovostjo, zaželenostjo, zaupanjem, veseljem, srečo in ljubeznijo. Videti je bilo, kakor neusahljiv vrelec najčistejših in najbistrejše vode, ki se znova in znova kakor fontana preliva v slapovih in drobnih kapljicah. Ob tem sem videla, kako so se tisti črni drobci kot grehi neutralizirali in izgubljali moč. Nagnusna črna gmota z lovkami in vsi ti umazani drobci so preprosto izginjali v stran. Okrog je nastala čudovita čistina. Šele takrat so se vse te drobne celice, prepojene in prežete z ljubeznijo, v mavrični svetlobi začele združevati in stapljati v eno celoto. Vso mojo dušo in zavest je prežemala nepopisna ljubezen in sreča. Vsa moja notranjost je bila izpolnjena z gotovostjo, mirom in ljubeznijo. Zdelo se mi je, da se bom stopila. Prekipevala sem od sreče in bila sem tako mehka, da sem omedlevala.
Mislila sem, da bom od radosti in veselja eksplodirala. Od globoke ganjenosti sem močno jokala. Skozi solze Božje ljubezni in sreče sem izjokala vso žalost in razočaranje otroštva. Spontano sem začela goreče z veliko mero ljubezni moliti za svojega očeta. Prvič sem se Bogu zahvalila zanj. Blagoslovila sem ga in mu odpustila. Molila sem za naše družinsko deblo in takrat me je Gospod ozdravljal notranjih ran in zavrženosti. Občutek je bil blažen, ljubeč, prežet, svet. Končno pri očetu. Bila sem polna zaupanja in gotovosti. Počutila sem se tako ljubljeno, sprejeto, opogumljeno, pokončno, samozavestno, blaženo, varno, mirno in spokojno kot uvato zavito. In ob tem resnično se zahvaljujem Gospodu za dar življenja in takrat sem tudi spoznala, kako je pomembno vsako življenje, ne glede na okoliščine, kako je bilo spočeto. In takrat sem tudi spoznala, da sem bila od njega zaželena, od njega ljubljena. In naj tudi opomnim, da tako kot je moja mama vztrajala in molila, kot piše v Svetem pismu, trkajte in se vam bo odprlo, prosite in se vam bo dalo. Tako smo tudi mi vsi skupaj otroci odrasli, sicer odšli od doma in po njenih molitvah in pri prošnjah, v zaupanju z Bogom nam je uspelo, smo se vračali domov, oče se je spreobrnil, že dolgo časa so tudi oba dva starša v zavetju najvišjega, v njegovem miru. Mi otroci pa smo srečni, smo si ustvarili svoje družine in smo neizmerno hvaležni Bogu za življenje, kar ga tudi sedaj nadaljujem svoje poslanstvo v skupini SMS Hozana, kjer so tudi marsikateri otroci na tak način bili rešeni gotove smrti splava. Thank you.